pozdravljeni vinogradnice, vinogradniki, ljubitelji žlahtne kapljice. Veliko čast in zadovoljstvo mi je, da vas lahko danes nagovorim kot 24. vinska kraljica Slovenije. Moje ime je Ana in prihajam iz Dolenjske, iz mestne občine Novo mesto, bolj natančno iz meni najljubše vinske gorice na svetu, ki se je pravi Grčevje. Sem tudi članica. Sem tudi članica Vinogradniškega društva Grčevje, kateremu se danes seveda zahvaljujem za vso podporo. Hvala tudi Pomurskemu sejmu za izkazano zaupanje. Resnično upam, da vam v svojem mandatu ne bom pustila na cedilu. Vinogradništvo sem zapisana že od malih nog. Zaključujem zadnji letnik na ekonomski fakulteti v Ljubljani smer turizem. Kot doma že desetletja sodelujem pri sprejemu gostov na Matjaževi domačiji, kjer jih v 9 različnih jezikih izobražujemo o pomenu vinske trte in spodbujamo kulturo pitja vina, za kar smo prejeli tudi nagrado strani slovenske turistične organizacije. Iz lastnih izkušenj torej vem, da lahko turizem ogromno pripomore k večji promociji in prepoznavnosti naših vin. Kot svoje uradno vino sem si izbrala Modro Frankinjo. Pa ne samo zato, ker je Modra Frankinja tako razširjena v naši vinorodni deželi Posavje, ampak se za izborom skriva malo drugačna zgodba. Kot veste, naša Dolenjska slovi po cvičku, ki je sestavljen iz približno 30% dolenjskega belega vina, približno 55% žametne črnine in le od 10 do 15% modre frankinje. Mnogi bi ob tem morda pomislili, da je modra frankinja nepomemben del sestavine cvička, ampak bi se seveda zelo zmotili. To zgodbo Modra frankinja je tista, ki da cvičku polnost okusa in pa barve. To zgodbo pa bi rada navezala na slovensko vinogradništvo. Mnogi nam zavidajo, da je tako majhna država, kot je Slovenija, ima 3 tako različne vinorodne dežele. Za Slovenijo je značilna velika razdrobljenost, saj kar 90% vinogradov manjših od 1 hektarja. Po številu zidanic, vinskih leti in hramov smo po številu prebivalstva Slovenci zagotovo svetovni rekorderji. Vendar pa se na žalost v zadnjih letih dogaja, da veliko malih vinogradnikov svoje vinograde seka. Pa bi morda kdo pomislil, da mali vinogradniki niso pomemben del naše vinogradniške družine. Vendar tako, kot cviček ne bi bil cviček brez modre frankinje, tudi Slovenija ne bi bila brez malih vinogradnikov tako privlačna vinorodna dežela. Velik potencial in pa rešitev za ohranjanje naših vinogradov vidim v zidenicah. Samo v naši vinorodni deželi Posavje imamo preko 15 tisoč zidanic. Nahajajo se pa tudi v Obsotelju, na Kozjanskem, v Prekmurju in Štajerskem. Turizem v zidanicah je unikatna ponudba v svetovnem merilu, nad kateri so turisti navdušeni. Nobena zidanica na svetovnih portalih ne dosega nižje ocene od 9,2, zato menim, da bi si zagotovo zaslužil projekt Turizem v zidanicah večjo podporo s strani države. Kraljica, verjamem v potencial slovenskih vin. Mnoga izmed njih so že dosegla odmevna mednarodna priznanja, vendar menim, da bi si jih to zaslužilo še vsekakor veliko več. Prepričana sem, da je vino izjemen potencial za razvoj našega turizma in nepogrešljiv del naše vrhunske slovenske kulinarike, na kar bomo morali biti pozorni naslednje leto, ko bo Slovenija postala evropska gastronomska regija. Ni dežele, ki bi v svoji himni opevala o vinu, tako kot to opeva slovenska himna. Zato si bom tudi prizadevala, da bi Martinovo postal državni praznik. Martinovo namreč poteka ravno v času mrtve sezone, ko v Sloveniji ni veliko turistov. Z raznimi prireditvami, dogodki, sejmi, pa bi tako v našo deželo privabili ljudi in jih bi lahko na ta način izobrazili o naši tradiciji in seveda o naših vinih. Študije dokazujejo, da zmerni pivci vina živijo dlje kot abstinenti in prekomerni pivci. Pa čeprav je medicina, na žalost, že skoraj povsem izrinila vino iz zdravilstva, narbež tudi zato, ker se dogajajo pogoste zlorabe alkoholnih pijač, pa raziskave kažejo, da tisti,
ki pijejo kozarček vina ob obroku, so manj dovzetni za številne bolezni. Ključ je v zmernosti in zato se bom trudila, da bi se kultura pitja vina, kateri je prvo načelo spoštljivost do vina, bolj razširila. Tudi seveda med mlade. Kaj ti veste, vino in človek sta v posebnem odnosu. Nikoli ne smeta biti v konfliktu, temveč le v sožitju. Zato pijmo z najboljšimi prijatelji, v najboljši družbi in z najboljšim namenom.